Pozdravljeni in hvala, da ste danes z mano. Današnja tema je nekaj, s čimer se srečujemo čisto vsi, a se pogosto spopadamo z njo z mešanimi občutki. To so spremembe. Spremembe so stalnica v našem življenju, a kljub temu se jim pogosto upiramo. In zakaj je to? Ker spremembe prinašajo neznano in ljudje smo bitja navad. A danes bi rada z vami raziskala, kako lahko spremembe sprejmemo z odprtimi rokami in jih izkoristimo za svojo osebno rast. Najprej se dotaknimo strahu pred spremembami. Zakaj se jim pravzaprav upiramo? Strah pred spremembami v bistvu izhaja iz našega naravnega instinkta, da ohranjamo občutek nadzora in pa varnosti. Ko pride do spremembe, se znajdemo na neznanem terenu, kjer stvari niso več predvidljive. Naša naravna reakcija je seveda upor. Želimo si ohraniti tisto, kar poznamo, četudi vemo, da sprememba lahko prinese nekaj boljšega. Pomislite na čase, ko ste se morda soočali z neko spremembo, ki je niste želeli. Morda je bila to izguba službe, razhod ali selitev v novo okolje. Ti trenutki nas potisnejo iz cone udobja in nas soočijo s strahovi, ki smo jih morda potisnili globoko vase. A prav ti trenutki so tudi priložnost za rast. So trenutki, ko lahko odkrijemo nove dele sebe, ki jih drugače nikoli ne bi spoznali. Strah pred spremembami je naraven, vendar pa ga lahko premagamo, ko se zavedamo, da spremembe niso naši sovražniki, ampak naši učitelji. Vsaka sprememba, ki se zgodi, ne glede na to, kako težka se zdi v tistem trenutku, nas lahko pripelje bližje k temu, kdo resnično smo in kaj si v življenju pravzaprav želimo. Spremembe so neizogiben del našega življenja. So v bistvu kot letni časi. Včasih tople in prijetne, včasih hladne in neprijetne. A vsaka sprememba prinaša svojo lepoto in svoj namen. Ko se naučimo sprejemati spremembe kot del našega življenja, se v bistvu osvobodimo potrebe po nadzoru in odpremo vrata novim izkušnjam. Pomislite na naravo. Drevo se ne upira vetru, vendar se z njim upogiba. Tako tudi mi, ko se naučimo prilagajati spremembam, postanemo bolj fleksibilni in odporni. Namesto da se borimo proti toku, se naučimo plavati z njim. To ne pomeni, da bo vedno udobno ali prijetno, ali da bo vsaka sprememba lahka. Pomeni pa, da se naučimo najti mir sredi kaosa. Sprejemanje sprememb pomeni tudi, da se naučimo biti prijazni do sebe v tem procesu. Nič ni narobe, če se kdaj počutimo prestrašeni ali negotovi. Ključno je, da te občutke prepoznamo, jih sprejmemo in se vprašamo, kaj nas učijo, kaj nas lahko naučijo. Včasih spremembe razkrijejo tisti del nas, ki jih moramo še ozdraviti ali razviti. Soočanje s spremembami zahteva pogum, vendar nam lahko taki majhni koraki olajšajo vsak proces. Prvi korak je, da sprejmemo svoje strahove in si dovolimo občutiti negotovost. Pogosto želimo občutke strahu in tesnobe potlačiti, ker so neprijetni, vendar nas prav ti občutki lahko vodijo k pomembnim vpogledom. Ko se vprašamo, zakaj nas sprememba straši, lahko odkrijemo svoje globoke vzorce in prepričanja, ki so morda zastarela ali omejujoča. Drugi korak je, da se osredotočimo na pozitivne strani sprememb. Vsaka sprememba prinaša nove priložnosti za učenje, za rast ali za nove odnose, morda celo nove izkušnje. Namesto da se ujamemo v skrbi in negotovosti, se vprašajmo, kaj lahko pridobimo iz te spremembe. Morda razvijamo nove veščine, se naučimo biti bolj fleksibilni ali pa odkrijemo nove poti, ki jih morda prej nismo niti videli. Tretji korak je, da si dovolimo biti prilagodljivi. Spremembe niso vedno takšne, kot smo si jih zamislili in včasih nas presenetijo. Biti prilagodljiv pomeni, da smo pripravljeni sprejeti nove informacije
in prilagoditi svoje načrte, če je seveda to potrebno. Fleksibilnost je ključna, ko gre za uspešno navigacijo skozi nepredvidljive spremembe. Pomislimo na zgodbe ljudi, ki so skozi spremembe doživeli preobrazbo. Na primer, Oprah Winfrey je prestala težko otroštvo, a je kljub vsemu izkoristila svojo izkušnjo za gradnjo nečesa izjemnega. Njena sposobnost, da sprejme težke spremembe in jih uporabi kot gorivo za svojo rast, je navdih mnogim. Ni se bala soočiti s svojo preteklostjo, ampak jo je uporabila kot temelj za gradnjo svoje prihodnosti. Podobno je tudi Steve Jobs, ko je bil odpuščen iz podjetja, ki ga je ustanovil prav sam. Je to izkušnjo, se pravi, to uporabil, seveda za priložnost za nove začetke. Namesto da bi obupal, je ustvaril nove projekte, ki so ga kasneje pripeljale nazaj v Apple in spremenili svet tehnologije. Njegova zgodba nas uči, da spremembe, ki jih sprva doživimo kot nek neuspeh, pogosto prinesejo največje življenjske lekcije. Te zgodbe nam kažejo, da spremembe niso le neizogibne, ampak so tudi potrebne za našo osebno evolucijo. Vsak izziv, s katerim se soočimo, nas oblikuje in pa pripravlja na naslednji korak. Ni pomembno, koliko padcev doživimo. Pomembno je, da se vsakič znova poberemo in nadaljujemo našo pot. Sprejemanje sprememb je ključ do osebne evolucije. Ko se odpremo spremembam, se odpremo svetu novih priložnosti in izkušenj. Naučimo se biti pogumni, fleksibilni in pa sočutni do sebe. Sprejemanje sprememb nam omogoča, da izstopimo iz svoje cone udobja in odkrijemo, kdo resnično smo. Naj vas spremembe ne prestrašijo, temveč vas navdihnejo. Naj vas spomnijo, da je življenje neprestano gibanje in da se prav v teh premikih skriva naša največja moč. Hvala, ker ste bili danes z mano. Naj vsaka vaša sprememba vodi k večji modrosti, moči in izpolnitvi.